Tisti čas je Jezus prišel svojim učencem v hišo. Spet se je zbrala množica, tako da še jesti niso utegnili. Ko so njegovi sorodniki to izvedeli, so šli na pot, da bi ga na silo odvedli, kajti govorili so, da ni priseben. Pismuki, ki so prišli z Jeruzalema, so govorili, Belcebub ga je obsedel in s poglavarjem hudih duhov izganja hude duhove. Teda jih je poklical k sebi in jim v prispodoba govoril, kako more Satan izganjati Satana. Če je kraljestvo samo proti sebi razdeljeno, takšno kraljestvo ne more obstati. Če je hiša sama proti sebi razdeljena, takšna hiša ne more obstati. Če se torej je Satan vzdignil sam proti sebi, se razdeli, ne more obstati, ampak je konec z njim. Nihče ne more odreti v hišo močnega in mu izrobati premoženja, če močnega prej ne zveže. Šele tedaj bo izropal njegovo hišo. Resnično povem vam, človeškim sinovom bo vse odpuščeno, grehe in kletve, kolikor jih bodo izrekli. Kdor pa preklinja Svetega Duha, vekomaj ne bo dosegel odpuščanja, ampak ga bo greh večno bremenil. To je povedal, ker so govorili, nečisti duh ga je obsedel. Tedaj so prišli njegova mati in njegovi bratje, stali so zunaj, poslali on in ga poklicali. Okrog njega je sedela množica in so mu rekli, glej, tvoja mati, tvoji bratje in tvoje sestre so zunaj in te želijo. Odgovoril jim je, kdo je moja mati in kdo so moji bratje? In ozrl se je po tisti, ki so sedeli okrog njega in rekel, glejte, to so moja mati in moji bratje. Kdor namreč izpolnjuje Božjo voljo, ta je moj brat, sestra in mati. To je Kristusov evangelij. Božji besed je pravda, omenim tudi način poimenovanja sorodnikov, ki so bili običajno v tem času Jezusovega življenja med ljudi, niso imeli take natančne opredelitve, kot jih danes mi poznamo, bratranec, sestrična, teta, en je reče mrzla teta ali pa drugi, ali pa mali bratranec. Vse, kar je bilo v sorodstvu, kar so poznali, oče, mama, to so še imenovali, potem so lepa brate pa sestre. In zato tudi kdaj v stari zavezi boste zaznali, kako je nekdo šel in se oženil s svojo sestro. To je bila ena daljna sorodnica, ampak ker je bil ista rodbina, isti rod, je kar imenoval moja sestra, je zdaj moja žena. Lahko je bila pa to morda hčerka od male sestrične. Tako je tudi Jezus potem rekel vsem tem sorodnikom po Marijini strani, to so moje bratje in moje sestre. Druga stvar, kar nam prinaša današnja Božja beseda, pa je, kakšen je odnos človeka do Boga in kakšen je odnos Boga do človeka. Odnos Boga do človeka je v tem, da je taka in tako močna ljubezen do človeka, da ne gre drugače, kot da je Bog dal človeku svobodo. Ker takrat, ko je ljubezen res živeta in prisotna, takrat je pot svobode. Ampak svoboda je tudi nevarna zato, ker človek ni popoln in lahko naredi nekaj, kar mu škoduje. Če bi brali prvo berilo še malo nazaj, v Svetem pismu je v prispodobi
in to v taki prispodobi, ko se res lahko zapomnimo, prikazano, kako je Bog, da bi zaradi ljubezni do človeka obvaroval človeka pred nesrečo, dal kar navodila, kje naj pazi, kje naj se varuje. In je rekel, da ja ne bi prezrl, zato je tudi v prispodobi to velika stvar. Poglej, to je drevo spoznanja, dobrega in hudega, to je drevo življenja, pusti pri miru. Ne posegaj tukaj, ker bo narobe, trpljenje, hudobo. Ker če bi to majhen kamenček, cvetlica, človek bi rekel, joj, nisem opazil. Ne, velika stvar. Drevo ni majhna zadeva, velika stvar. In človek je nekaj časa ustrajal v tej ljubezni do Boga, potem pa ni šlo več. In ta beseda, ne dotikaj se, je šla stran od človeka. In ko človek poseže po drevesu spoznanja dobrega in hudega, to pomeni, bom že sam povedal, kaj je zame prav in dobro. Tole bo v življenju. Tak predpis bomo napisali, tak zakon bomo sprejeli. Zato, ker to je v redu. Ali pa saj meni paše. Ampak, ko je človek šel v to, je segel že po drevesu spoznanja dobrega in hudega, ker Bog je tisti, ki je nezmotljiv, pravičen in res lahko postavi zakon, ki ne bo krivičen ali pa stran od ljubezni. Človek svoje zakone lahko postavlja zelo stran od ljubezni, tako do bližnjega, kot do sočloveka. In potem pride vprašanje k človeku, ki si? Kot da bi bil Adam tako nekje v osnovni šoli. Takrat sem slišal enkrat naš, mislim, da je učitelj rekel, dejte najprej poslušati, kaj vas vprašam. Šele potem povejte, če ne boste poslušali vprašanja, bo napačen odgovor. In ko Bog vpraša Adama, kje si, on ne pove, kje je, ampak pove, kakšen je. Pa se ni sprašal, kakšen je. In Adam pove, nag sem. In že tukaj odgovor napačen. Kje pa je Adam? Bog sprašuje, kje si? Kakšen odnos je zdaj do sočloveka pa do mene? Kje si v svojem življenju? Greš po poti, ki je dobra, ali greš po poti, ki je slaba? In potem, tako kot sem jaz sam doživel dosti krat, pri sebi, pri drugih, pa je nekaj narobe. Ne? Potem je drug kriv. Ne? Sej nisem jaz to naredil, ampak sošolc, on je začel, on je bil prvi, ali pa sošolka, ali pa sodelovc, ali pa sosed. Ne? In ta obtožba je tako huda, poglej, Bog, ti si pokazal meni to ženo, in kakaj je? Če bi imel boljšo ženo, ki bi mi dal, se ne bi to zgodilo. In na koncu je Bog kriv za podobno dejanje Adama, prvega človeka. Vsej pri Evi je bil isti izgovor, ne? Bog, če ne bi ti ustvaril kače, več Bog, potem pa ne bi tega naredila. In koliko krat mi ljudje rečemo, Bog, če bi bile malo drugačne okoliščine v mojem življenju, potem pa ne bi se to zgodilo. Zakaj je pa treba tako narediti? Pa to, da se je to zgodilo. In boste tudi sami kdaj slišali, če je Bog dober. Potem pa ne bi dopustil nesreče. Če je Bog dober, zakaj toliko trpljenja pa nasilja na tem svetu? A Bog ne more enemu podobnemu človeku preprečiti hudobijo. Kje je Bog? In za hudobijo, nasilje, trpljenje na tem svetu je Bog kriv. Tako daleč gre obtožba človeka, kadar ni več ljubezni in med človekom in človekom in človekom in Bogom. In tukaj na začetku svetega pisma se pokaže drža človeka. In kot odgovor na te stvari današnje evangelije
ko so Jezusa obtožili. Skoričeni so govorili, Satanom izganja Satana. In tukaj je Jezus povzel te besede, ki bi bilo krivično, če bi jih pustil v zmoti in rekel, iz vlastne izkušnje lahko pogledate, nemogoče je, da nekaj obstane, če to ni enotno. Hudiča sploh bilo ne bi, če ne bi bil vsaj v hudobiji enoten. To iz vlastne izkušnje tudi lahko poznamo, ker so lahko združena tudi med ljudmi, ko se skupaj dobijo ljudje, ki načrtujejo nekaj slabega in jih to povezuje. To je lahko organiziran kriminal, ki je več ljudi. Jih hudobija povezuje, tako kot Satana. In pravi Jezus, kdo izreče kletev proti Svetemu Duhu, mu ne bo odpuščeno. Kaj pomeni kletev proti Svetemu Duhu? Te besede so rekli, te besede od nasprotnik Jezusa, ko so rekli, Jezus s hudičem izganja hudiča. Ali tak človek lahko Jezusa prosi, Gospod, usmili se me in odpusti moj greh? Lahko človek, ki tako napada Boga, to izreče? In če človek Boga ne prosi odpuščanja, kdo lahko človeku odpusti? Satan. So človek. Odpuščanje med nami z besedo oprosti je potrebno, ampak odpuščanje greha je pa samo Bogu možno. In človek, ki noče prositi odpuščanja, ali je greh odvzet, ali ostane. Kakšne težke stvari. Koliko ljudi danes Boga prosi odpuščanja, prizna svojo napako, krivdo, ko rani ljubezen do bližnjega in do Boga. In kako potrebno je, da v tem trenutku se zgodilo to, da je prišla Jezusova mati, njegovi sorodniki in so rekli zunaj, ki čakajo pred hišo, da bi prišel k njim in je rekel, kdo izpolnjuje Božjo voljo, ta je moj brat in sestra in mati. Kdo res izpolnjuje Božjo voljo? Najbolj popolnoma in do konca je izpolnjevala Božjo voljo prav Jezusova mati. In te besede grejo prav v pohvalo lastni materi. In če človek izpolnjuje Božjo voljo, ne tako kot smo slišali od prvega človeka, ki je Božjo voljo porinil stran, ne potrebujem Boga, sam bom povedal, kaj je prav. In kmalo je potem segel tudi po drevesu življenja, sam bom povedal, kdo bo živel, pa kdo ne. In je to, kaj jim hitro odločil, kdo bo preživel, pa kdo ne. Kdo izpolnuje Božjo voljo, taj pa moj brat in sestra in mati. In vedno smo na tej poti, ali smo bratje ali sestre od Jezusa Kristusa, ali smo pa njegovi nasprotniki. Bolje človek živi v ljubezni do bližnjega in do Boga, bolje brat in sestra in mati. Bolj ko je hudobija, sebičnost, zlo, bolj gremo proti Satanu. Umestne stvari ni. In tukaj vmes se dogaja naše življenje. Naj bo tudi ta Božja beseda prav povabilo, da bi Boga prosili modrosti za pravo pamet, pa moči, da bi lahko dobrem vztrajali, da bi nas Bog sprejemal kot svoje otroke, saj smo pri krstu njemu pridruženi. Zato vas povabim, da tudi skupaj izpolnimo vero.